No, to je sežigalnica v kraju Špitalov. Špitalov. In sicer v južnem delu mesta Dunaj. In na pomembnost pa je zato velika, ker je v bistvu to tudi ne samo največja sežigalnica v tem delu Evrope, ampak je tudi ena od ekoloških najbolj čistih in urejenih sežigalnic. Zanimivo je, da predela tudi veliko energije, ki ga potrebuje mesto za svoje lastne potrebe. Še večja zanimivost te sežigalnice pa je zagotovo ta znameniti stolp in ta znamenita stavba. Avtor te je znameniti umetnik Avstrijec Hundertwasser, ki je ustvaril kar nekaj zanimivih objektov na Dunaju, ki si jih lahko gledate kot zanimivosti. A tukaj vam prikazujemo zanimivost, tehnično dovršenost in seveda tudi uporabnost njegove stvaritve, seveda, ki zakriva tehnično in tehnološko dovršeno napravo, sežigalnico, ki predela preko 300 tisoč odpadkov. In seveda tudi iz teh odpadkov predela za mesto Dunaj veliko energije, ki ga mesto zna pri domu uporabiti. Zanimivo pa je, da je v bistvu ta čistilna naprava, to je tole, ta čistilni vodni stolp, ki ga vidite na vrhu, neverjetno tehnološko dovršen, se v bistvu v okrožju, tukaj, ni čutiti nobenega smrdu, čisto nobenega smrdu. In to je zanimivost te sežigalnice, ki jo je res vredno videti in nekaj videti v njej. No, in končali bomo še z eno stvarjo, ki je vedno v spredju razmišljanja zdaj že skoraj bivšega župana Fojpla, mesta Dunaj, ki odhaja 24. maja z tega delovega mesta po 24 letih županovanja, da je praktično v vsakem koncu mesta približno takšna garažna hiša, kjer stane, ne boste verjeli, najem prostora 3 evre za cel dan. Tukaj ste lahko tudi več dni, več tednov. In nihče vam več ne bo rekel, te plačati morate te 3 evre na dan. Zdaj mi povejte, kje v Ljubljani lahko to dobite. Nikjer. No in mi bomo zaključili s pogledom na to znamenitost, ki smo mi morali pokazati. Ne da pohvalimo Dunaj, ampak da pohvalimo umetnika in tehnološko ustvarjalce, ki znajo razmišljati ekološko, tehnološko, estetsko in umetniško. In to na Dunaju znajo. In lepo se imejte. Lepo vas pozdravlja, žal že pokojni Hundertwasser in mi za njim.